Lepo pozdravljeni na spletnem seminarju, zakaj bi morala tudi manjša podjetja uporabljati program za vodenje poslovanja. Danes bom z vami Ingrid Štrukelj, svetovalka v podjetju DataLab za rešitve Pantheon. Nekako sem si zamislila, no, da bi v sklopu tega seminarja pogledali, torej, kdaj nekako potrebuje podjetnik računovodjo, kaj lahko s pomočjo pravih rešitev stori sam. Pogledali si bomo prednosti poslovanja v oblaku, katere rešitve so primerne za manjše podjetnike in podjetja v razvoju, ter nekako, kako potekajo začetki vpeljave programa v poslovanje. Nazadnje pa bomo preleteli še malček naše rešitve, ki smo jih v podjetju Datala pripravili z mislijo na manjša podjetja oziroma podjetja v razvoju. Za mnoga manjša in rastoča podjetja nekako ni glavno vprašanje, ali bodo potrebovala program za vodenje poslovanja, temveč kdaj ga bodo potrebovala. S tem, ko podjetje raste, raste seveda tudi količina podatkov, ki jih podjetje generira, ter virov podatkov, ki jim je treba slediti. Upravljanje vseh teh informacij preko različnih rešitev ter usklajevanje podatkov znotraj teh rešitev lahko v bistvu zelo hitro postane drago, zamudno in dopušča tudi vedno večjo možnost napak. Čeprav torej ne obstaja pravilo, kdaj je pravi čas za podjetje, da se odloči za uporabo poslovnega programa, veliko lastnikov malih podjetij, s katerimi prihajamo v stik, deli skupne bolečine, ki jih lahko reši prav uporaba neke take rešitve. Če se vaše podjetje nekako identificira z naslednjimi bolečinami, verjetno potrebujete program za vodenje poslovanja. Čeprav so z implementacijo rešitve, ki jo izbere vaše podjetje, seveda povezani tudi neki določeni stroški, boste dolgoročno prihranili denar, saj boste racionalizirali vaše procese in povečali učinkovitost delovnega toka. Če torej obdelujete podatke v orodjih, kot sta na primer Word in Excel, ali v nekih začetniških aplikacijah, v katerih je količina podatkov, ki so jih sposobne sprocesirati, precej omejena, zagotovo potrebujete močnejši sistem za optimizacijo vaših delovnih procesov. Poslovne rešitve so namenjene prav temu, a ne, torej shranjevanju veliki količini podatkov v celotnem spektru vaših poslovnih operacij. Te operacije lahko vključujejo torej nekako vse od računovodstva, proizvodnje, kadrovske, prodaje in podobno. Prav tako pa vam potem prilagodljivost teh rešitev omogoča prostor za nadaljno rast. Če izgubljate nadzor nad vsemi Excel tabelami, preglednicami in nenehno izgubljate čas s pretipkavanjem podatkov iz različnih rešitev, ker se te med seboj ne znajo pogovarjati, v tem zagotovo niste sami. To so neki pogosti izzivi manjših in rastočih podjetij, in na tej točki veliko uporabnikov spozna, da najbrž potrebujejo bolj učinkovito in centralizirano rešitev. Poslovne rešitve so sposobne nemotenega povezovanja funkcij, ki združuje različne operacije v enem, v nekem osrednjem delovnem prostoru. To odpravi potem večino podvojenih procesov, ki jih izvajate v številnih različnih aplikacijah, s tem pa zmanjšuje tudi tveganje za napake pri vnosu podatkov, saj je treba informacije vnesti le enkrat v centraliziran sistem. Vaše stranke so bistvenega pomena za vaše podjetje in zadnja stvar, ki jo manjše ali rastoče podjetje potrebuje, je nezadovoljstvo vaših kupcev oziroma strank. Torej, ne glede na to, ali imate težave z upravljanjem in sledenjem zalog, s pridobivanjem finančnih informacij, specifičnih za stranke, ali s pripravo izčrpnih poročil za stranke, vam program za vodenje poslovanja omogoča organizacijo in dostop do podatkov na enem mestu. Poleg tega pa poslovne rešitve ponujajo enotno okolje za zbiranje, hrambo in obdelavo podatkov, kar omogoča ustvarjanje poročil, ki jasno kažejo, kje ste že učinkoviti in kje je še prostor za izboljšave. Za mnoge lastnike malih podjetij računovodstvo niti ni ena od ključnih spretnosti, kar je povsem normalno. Tako je bolje, da prepustite računovodstvo osebi, ki se na to spozna in lahko pripomore k rasti vašega podjetja, ter vam seveda pri tem tudi pravilno svetuje. Računovodje so strokovnjaki, ki vas vpeljejo v svet finančnega, davčnega in računovodskega poslovanja podjetja.
Vendar na drugi strani določene stvari lahko naredite tudi vi kot podjetniki sami, ter s tem pridobite boljši nadzor in pregled nad svojim poslovanjem. Pa če pogledamo na kratko, kaj vse lahko naredite vi sami. Torej, urejate lahko šifrant vaših storitev, blaga, artiklov, ki jih ponujate na trgu, imate kontrolo nad strankami, a ne, torej vnašate vaše partnerje, stranke, dobavitelje, pripravljate ponudbe, kreirate naročila dobaviteljem, s tem potem pridobivate nadzor nad stanjem zaloge, izdajate račune strankam, vnašate prejete račune, kreirate plačilne naloge, pakete za banko in ne nazadnje lahko tudi DDV obračunavate sami. So pa določene naloge, ki je bolje, da jih prepustimo strokovnjakom, da niti ne izgubljate vi časa s tem in se osredotočate na tisto vašo core dejavnost. In tukaj vstopi seveda računovodja, ki vam lahko pripravi zaključek leta, naredi obračun plač in prispevkov, ne vem, pripravlja razna poročila za kredite, lizinge in vam seveda svetuje, na primer, kdaj najeti ali kupiti neko osnovno sredstvo, kdaj uveljaviti olajšavo, vam pojasni računovodske izkaze in ne nazadnje svetuje pri vašem poslovanju. Z uporabo računovodske programske opreme, ki je povezana z računovodjo, pa hkrati poenostavite tudi izmenjavo podatkov z računovodjo. Torej, zaradi prihranka časa vam potem lahko računovodja kakovostnejše svetuje in se bolj posveča samemu razvoju vašega poslovanja. Še nedolgo nazaj pa so bile sicer poslovne rešitve strogo namenjene nekako bolj večjim igralcem na trgu, ki so jih tudi dobro izkoristili in vključili v vse vidike svojih poslovnih procesov. Nasprotno, manjše organizacije temu nekako niso sledile. Zakaj ne? Pač iz enega povsem preprostega in pragmatičnega razloga, zaradi stroškov. Že sama programska oprema je lahko draga, saj potrebujemo strežnik, ki ga moramo seveda vzdrževati, potrebujemo občasno tehnično podporo ali pa neko IT ekipo ter redne posodobitve. Poleg tega prehod na neko poslovno rešitev pogosto pomeni tudi določeno mero preoblikovanja internih poslovnih procesov. Nekaterim tem stroškom se sicer niti mala podjetja ne morejo izogniti, lahko pa z uporabo rešitve v oblaku znatno zmanjšate ogromne stroške programske in strojne opreme. Pa če si pogledamo nekatere prednosti poslovanja v oblaku. Poslovne rešitve v oblaku ponujajo v bistvu vse funkcije lokalne rešitve, kljub temu, da niso nameščene na vašem strežniku. Zdaj, kako je to videti, a ne? Če ste kdaj uporabljali spletno e-pošto ali storitev za hrambo dokumentov, kot je na primer Dropbox, potem oblak v bistvu že poznate. To pomeni, da vam ni treba kupiti in vzdrževati lastnega strežnika, namesto tega pa dostopate do rešitve v oblaku preko zaščitene internetne povezave. Oblačne rešitve so na splošno tudi hitrejše za uvedbo, poleg tega pa vam omogočajo neko mobilnost ter dostopnost podatkov, saj imate v bistvu pogled do svojih podatkov kadarkoli in od kjerkoli. Ponavadi potrebujete le pač nek internetni dostop pa prenosno napravo. Dodatna prednost je tudi seveda razširljivost teh rešitev, saj skladno z rastjo vašega poslovanja in zahtev lahko te rešitve nadgrajujete, v določenih primerih dokupujete oziroma dodatno najemate določene module. In sistem pač v bistvu sistem gradite skladno z rastjo vašega podjetja. Za lažji začetek pa se seveda odločite za neko nižjo licenco, ki jo po potrebi nadgradite. Strateški lastniki malih podjetij lahko tako, torej s tem prihranite selektivnostjo glede same rešitve, ki jo izberete. Tudi na Datalabu ponujamo rešitve v oblaku, pri čemer je odlično poskrbljeno za varnost vaših podatkov ter za varnostne kopije podatkovnih baz, tako da nikoli ni nevarnosti, da bi svoje podatke izgubili. Nikoli vam ni treba skrbeti za skladnost z zakonodajo, saj za to poskrbimo mi. Poleg tega pa omogočamo tudi neomejeno število registriranih uporabnikov, pri tem pa uporabljate le toliko licenc, kolikor potrebujete hkratnih dostopov. To malemu podjetju daje izjemno moč, saj lahko vsak zaposleni v organizaciji dostopa do rešitve, ne da bi s tem zviševal stroške.
Seveda pa je sprejetje odločitve za oblačno ali lokalno rešitev le prva od mnogih kritičnih odločitev, ki jih morate sprejeti pri takih investicijah. Poglejmo si še nekaj ključnih korakov, ki jih je treba upoštevati pri izbiri in uvedbi poslovne rešitve v podjetje. Zdaj, najprej morate seveda definirati svoje cilje in zahteve. V osnovi verjamem, da so vaši končni cilji sicer najverjetneje enaki ciljem drugih podjetij v smislu nekega zniževanja stroškov, izboljšanja učinkovitosti in povečanja dobička. To je nekako samoumevno. Pomembno pa je, da določite tudi posebne cilje, ki so nekako edinstveni za vaše podjetje. Torej, da bi to olajšali, si morate vzeti čas, da se poglobite v svoje procese. Torej, kje so na primer ozka grla? Katera so tista ročna opravila, ki bi jih bilo mogoče avtomatizirati? Katera poročila bi vam dala najboljšo sliko o splošni, ne vem, dobičkonosnosti vašega poslovanja? Kako lahko podatki lažje prehajajo skozi vaše podjetje, zlasti med oddelki ali med zaposlenimi in podobno? Ko imate idejo, kaj deluje in kaj ne, si lažje potem zamislite tudi boljši proces. Če nadaljujemo z naslednjim, a tek bolj praktičnim vprašanjem, je potem seveda določiti tudi sam proračun vaše investicije. Po potrebi mora proračun torej vključevati tudi izvajanje, vzdrževanje in nadgradnje strojne opreme. In na tej točki se podjetniki ponavadi začnejo spogledovati z oblačnimi rešitvami. Seveda pa brez da naredite domačo nalogo in se dobro razgledate po trgu, je precej nemogoče oziroma zelo težko vedeti, katera rešitev vam bo najbolj ustrezala. Velika napaka, ki jo naredi marsikdo, je, da si čas prihrani s tem, da izbere prvo rešitev, ki se mu zdi dobra. Čeprav je to sicer nek razumljiv impulz, si lahko s tem naredite veliko škode. Pomembno je, da se rešitev dobro prilega vašemu podjetju, da boste potem dobili maksimalno dodano vrednost iz te rešitve. Na tej točki potem nekako vstopimo v sliko tudi mi, a ne kot ponudniki naših rešitev, pa seveda tudi naši konkurenčni ponudniki. In v tem sklopu nekako se sestanemo z vami, pogledamo malček vaše poslovne procese, ugotovimo, kje so zdaj težave, kaj bi želeli izboljšati, vam predstavimo Pantheon, prenesemo mogoče kak vaš poslovni proces že čez Pantheon, da vidite malček sliko, kako bi to izgledalo in potem gremo nekako v sam plan implementacije, kjer seveda morate biti tudi vi zelo upleteni in sodelovati pri tem, tako da se potem optimizira vaše obstoječe poslovne procese. Potem sledijo pa nekako že malček bolj operativni koraki v smislu migracije podatkov iz obstoječih sistemov v nov sistem ali pa uvoz iz nekih Excel datotek, ročni vnos teh podatkov, sledi seveda uvajanje ključnih uporabnikov, testiranje v primeru, da gre za kako custom rešitev, in seveda prehod v operativno uporabo rešitve. Zdaj zadnji korak je nekako neke poimplementacijske aktivnosti v smislu, da vi pridno delate s programom, da pazite, da vnašate prave podatke, a ne, da se ne smeti baze, se veste, garbage in garbage out, a ne, pa da poskrbite, da vsi zaposleni nekako stremijo k temu. Data Lab je imel pri razvoju svojih rešitev v mislih torej tudi vaša podjetja, torej manjša podjetja, ki imajo še veliko potenciala za rast in razvoj. V ta namen imamo izoblikovane tri različne rešitve oziroma mi pravimo temu licenčne sheme, za katere se navadno odločajo podjetniki, ki so prerasli razne Worde, Excele in pa rešitve, ki jim ponujajo zelo omejen nabor funkcionalnosti. Predlagam, da naredimo kar en tak hiter pregled, kaj te rešitve omogočajo. Prva rešitev, ki bi vam jo rada predstavila, je Pantheon Web Lite. To je naša spletna rešitev, do katere v bistvu vi dostopate preko spletnega brskalnika, tako da niste vezani na nek operacijski sistem, kot je to pač pri ostalih naših rešitvah, in potrebujete zgolj pač nek računalnik, tudi tablica ali pa mobitel, sta v redu, a ne pa internetno povezavo. Tale rešitev vam v osnovi pomaga, da izdajate in prejemate račune, vodite zalogo, vodite skladišča, izdajate potne naloge, hranite dokumente v oblaku, a ne, vi dokument poslikate, skenirate ga, uvozite v Pantheon Web Lite in ga imate vedno tam na razpolago.
Omogoča pa potem še neke dodatne funkcionalnosti v smislu nekih evidenc delovnega časa in podobno. Pa bi jaz vam želela kar na hitrca malček pokazati, kako to zgleda. Jaz sem si na namizje nastavila bližnjico. To je tako v bistvu prijavno okno, ne prijavite se pač preko spletne povezave. Jaz imam tukaj kar demo bazo, se bom prijavila. In to v osnovi zgleda tako. Odprlo mi je zadnje okno, kjer sem bila postavljena, pa recimo, da sem dobila danes enega novega kupca, ki ga želim vnesti v Panteon in mu pripraviti neko ponudbo. Grem v šifrant na subjekte in s klikom na nov subjekt vnesem eno stranko, naprimer takole, in z pritiskom na Enter mi v bistvu že išče v IPES bazi, tako da nimam tukaj nobenega ročnega vnašanja. Izberem pravo stranko, s klikom na Izberi mi prenese iz IPESa tiste podatke, ki so v IPES bazi, izberem, da gre to za mojega kupca in ga shranim. Potem pa se prestavim na primer, predračun kupcu. Odpre se mi forma za, opala, pardon, ni se mi odprla, evala. Odpre se mi forma za predračun, poiščem tega kupca, ki sem ga vnesla. Če ugotovim, da kupca nimam, ga lahko tudi na tej točki načeloma dodam. Odpre se nam enaka forma kot prej. Poiščem tega kupca iz samega šifranta. Z klikom na shrani dobimo je predračun tudi številko in poiščem iz šifranta identov, torej iz šifranta mojih produktov, mojega blaga, storitev, tisto storitev, ki mu jo pač ponujam. Dodam tole na predračun in je v bistvu moj predračun že narejen in z izbiro izpisa ponudbe si lahko eno naročilo, na primer, izpišem. Naročilo izgleda pa takole. To je tale naročilnica oziroma ponudba, ki jo potem jaz lahko v obliki PDF-ja pošljem stranki na mail ali jo naprintam, pošljem po pošti, kakorkoli že. To je en tak čist enostaven proces skozi spletni program. Zdaj, naslednje rešitve, ki jih imamo pripravljene, torej naslednji small business rešitvi pa sta nekako LX pa LT. To sta pa malček bolj kompleksni rešitvi, ki ponujate potem že malček bolj kompleksne tudi pač poslovne procese v zadju, malček več možnosti, kar se tiče neke analitike, imate možnost potem tudi že vodenja nekih serijskih številk in podobno. Imate pa seveda tudi te osnovne funkcionalnosti, kot sta blagajniško poslovanje, torej davčno potrjevanje računov, izdaja, prejem računov, predračunov, naročilnic, možnost pošiljanja e-računov preko BizBox nabiralnika, potne naloge, osnovno kadrovsko evidenco in podobno. Je pa velika prednost potem teh rešitev, če delamo na isti podatkovni bazi kot računovodstvo, bomo zdaj videli tisto naročilnico, ki sem jo v spletnem programu kreirala, jo bom videla tudi znotraj te licence. Se bom kar prijavila. Zdaj so me pa. Tako. Načeloma imam jaz tukaj že odprto, no, odpre se mi tako okno in lahko med predračun. Zdaj pa ne bo. Na malček. Se bom poskusila še enkrat prijaviti. Zdaj so pa vse licence zasedene, se bom jaz v eno drugo bazo prijavila na hitrco, pa te povezave sicer žal ne bo. Samo sekundico. Samo malček, da me prijavi. Evala. Želela sem vam sicer pokazati v navezavi na isto podatkovno bazo, da bi videli, da lahko v bistvu z različnimi dostopi, in z
spletno različico in s to namizno oziroma Windows različico lahko dostopate do iste podatkovne baze, da bi tisti predračun videli tudi v tisti bazi, pa je žal tista licenca trenutno zasedena, ampak bomo potem pa ponovili isti princip še v tej različici, da vidite razliko. Torej, vnašamo nov subjekt, gremo na subjekte in za pritiskom na gumb enak princip, ne. Zdaj tukaj mi po nekako petih znakih že išče v IPES bazi in mi ponudi nabor tistih zadetkov, ki jih on v IPES-u najde. Za izbiro pravega mi pokaže, katere podatke bo prenesel. To sekundico traja, nekaj vleče iza IPES strežnika. Pa se mora malček povezati in mi v bistvu vse te podatke on že avtomatsko napolni v mojo bazo, tako da nekega ročnega pretipkavanja tukaj znotraj tega nimam, ker gre to za mojega kupca, označim preklopnik, da je to kupec, pa vidim, da imam tudi tukaj ogromno nekih možnosti, a ne, če imam z stranko dogovorjene rabate, maksimalne rabate, dogovorjene načine plačila in podobno, lahko vse to že tukaj noter unesem, pa mi on vse te podatke tudi na sam predračun račun avtomatsko prenese. Pa če naredimo na enak princip, kot smo v spletnem programu naredili predračun, grem na prodaja predračuni in ponovno za to stranko ne naredim, evo, nov zapis, poiščem stranko v bazi in dodam neko storitev, ki zaračunam. Ne. To mi vse avtomatsko napolni iz mojega šifranta in je v bistvu to že predračun, ki ga lahko jaz izpišem. In imam potem možnost prenos tega v PDF obliki, izvoz v Word, v Excel, pošiljanje preko maila, a ne, vse te možnosti potem imam. Kar je še dodana prednost, a ne, kar sem vam omenila, nimate več potem nikakršnega pretipkavanja, podvojenih vnosov in podobno. Ko imam jaz na primer tole ponudbo potrjeno, lahko z gumbom na kreiraj direktno pripravim na primer nek veleprodajni račun. Program mi pokaže neko statistiko prenosa, ne, katere pozicije z tega predračuna mi prenese. Evola, a ne, tole mi je prenesel. Mi ponudi, da mi ta račun odpre. Imam praktično jaz račun za stranko že kreiran in ga samo še izpišem. In prav tako izvozim v PDF, pošljem na mail, pošljem, ne vem, v svoj dokumentni sistem in podobno. Tako da to je v osnovi en tak res enostaven proces, a ne, kako vi novo stranko dodate, da potem lahko z njo že v bistvu poslujete. To je v osnovi to, kar sem vam želela jaz pokazati, no, tako da če je mogoče, če so še kakšna vprašanja, bo zdaj čas za tole, da pogledam, če je kakšno vprašanje. No, če zaenkrat vidim, da ni vprašanj, lahko še malček počakam, no, če se je v tem času kakšno vprašanje pojavilo. Drugače pa vsekakor smo vam mi na voljo, a ne, naši svetovalci, tudi jaz bom z veseljem govorila z vami, lahko nam pišete na naš prodajni mail, nas pokličete na tole številko, ki jo vidite tukaj, pa se lahko dogovorimo za bolj podrobno predstavitev programa, da se ga tudi malček bolj glede na vaše zahteve pogleda, ne, kar je za vas bistvenega. Pa ne nazadnje, potem lahko tudi sami to malček potestirate, če imate željo sami malo poklikati. Nam lahko pišete za dostopne podatke za demo verzije. Tako da, ker zaenkrat ni vprašanj, no, lahko nam pošljete tudi vprašanja na prodajni mail. Jaz pa se vam zahvaljujem za udeležbo, hvala, da ste bili danes z mano, pa upam, da bomo kaj na vezi. Najlepša hvala in lep dan še naprej.